Na spletnem portalu Računalniške novice lahko poleg kopice ostalih vsebin, povezanih z računalništvom in zabavno tehnologijo, spremljate tudi relevantne IT dogodke v Sloveniji in po svetu. Pregled najbolj aktualnih 6 dogodkov je na voljo že na naslovni strani portala v vsebinskem oknu Dogodki. Klik na posamezen dogodek nas pelje do spletne strani dogodka, medtem ko nas klik na povezavo Vsi dogodki pelje do seznama vseh dogodkov. Še en način, kako do seznama vseh dogodkov, je klik na povezavo Dogodki v glavni navigaciji portala Računalniške novice. V pregledu vseh dogodkov lahko med dogodki brskamo s pomočjo iskalnika ali pa uporabimo katerega od načinov razvrščanja zadetkov. Zadetke lahko razvrščamo glede na naziv, pričetek dogodka ter kraj dogodka. Klik na posamezen zadetek nas pelje do spletne strani dogodka. Vsi dogodki so prav tako objavljeni tudi v tedenski e-izdaji računalniških novic, poleg uredniškega izbora najboljših novic, aktualnih licitacij in ostale vsebine.